Stvar je taka. Scena na slovenskem YouTubeu, iskreno povedano, je dost slaba. Ne rečem, da so vsi slabi, večina pa je. Kaj? Lahko to sestavim. In tako ti ne bo rata. Lahko saj pruva. Dej sam petva po tih, ok. In ja, seveda zato, da bi preprečil to in da bi pomagal vsem mladim ustvarjalcem, ki še tako rekoč ne vejo, kako bi točno kaj naredil. Čeprav je ogromen tutorialov na YouTube, ampak kake noben ni v slovenščini, tako da sem se odločil, ok, Urh, vem, da nisi profesionalc, ampak nekaj znanje pa že imaš, da lahko deliš Slovenijo. Da ne bom preveč dolgovezil, ker to večina ljudi dela zaradi tega, da bi dobila minute gledanja in z minutami gledanja jasno služeš na YouTubeu. Delno. Predlagam, da kar začnemo. Prva točka, kompozicija. To je ena najbolj ključnih stvari. V bistvu bojo vse ključne in tudi za večino teh stvari pač so verjetno lahko vam že samoumevne, tako da res bom predpostavil samo na res osnovne stvari. Problem je v tem, ker vsak, ki začne snemati video, misel, da mora biti njegov obraz v sredini šota. In to ni res, očitno. Da ti gre ful tako zoprno in tudi prostor bo pol tak prazen tam, ki ne bo njega. Če veste, kaj mislim. Pri kompoziciji je glavna stvar pravilo tretjin. Ne bom ga razlagal, ker ni toliko ful enostaven, čeprav enostaven, ampak ni bistvo, no. Sam to, kar hočem povedati, je to, da imejte vedno telo, seveda z obrazom vred, nekak tako. Kako ti napreduje una piramida. Druga točka, svetloba. Jasno, za dobro sliko je treba imeti dobro svetlobo, brez dobre svetlobe ne gre, razen če imaš kamere, ki so vredne po 50-60 tisoč evrov, ampak predvidevam, da si večina Slovencev tega pač ne more privoščiti. Velikrat ljudje, ki mislijo, da če hočejo imeti dobre posnetke, mora imeti dobro kamero in to sploh ni res. S to DSLR kamero se da odlične posnetke posnet, s telefonom se da odlične posnetke posnet, res da, če imaš res slabega, pač pol žal ti ne bo tako dobro ratel, ampak kar hočem povedati je, da če imaš dobro svetlobo, bojo rezultati velik boljši. Tudi ena stvar je, ki veliko ljudje misli in se motijo, je ta, da če hočeš imeti dobro svetlobo, moraš imeti one drage luči, ki stanejo po 100, 200, 300 evrov plus. Lahko se tako znajdeš, da ti sploh ni treba imeti luči, ker trenutno jih ne uporabljam, ker prvo kot prvo nimam v njih profesionalnih, fajde nehi. Kot drugo, jih pa ne rabim zaradi tega, ker sem se postavil pred to giant steklo od našega balkona. Tudi oblačno vreme je in če je oblačno vreme, lepo oblaki razpršijo sončno svetlavo povsod, citer to zdaj glih ne velja ful zaradi tega, ker sem v hiši, ampak če slučajno kdo snema v zuni, oblačno vreme je vedno najboljše. Zdaj pa pride poštev to, tako kot sem že omenil, stojim, sedim pred oknom in sončno svetlavo lepo pada name in me osvetli. O, Fabian, alo, please, goddammit. Mogoče ste se tudi že videli, da če je slaba svetloba, nastane una zrna, a.k.a. noise. Ne vem točno, kakšen izraz bi uporabil za slovenščino, ampak res svetloba je res ključna. Če nimate profesionalnih luči, ni problema. Če je noč, če imate tako bolj temno sobo ali pa prostor, vzemte, Fabian, mi lahko prineseš ono tvojo lučko namizno. Vzemte in uporabite najbolj klasično namizno lučko in ja, verjemte, da kljub mogoče ne toliko svetlobe, ki jo da, ta reš pa hladen. Kar kol daš, je boljš kot nič. In te lučke jaz uporabljam, kadar kol snemam dol v kleti. Pa ti si to bolj zbešil, kot sestavil. Tretja točka, prostor. Ja, to je tudi ena od onih stvari, kaj človek prvo opaz, ki začne gledati video, kar je dost logično, ker se prostor vidi takrat, kaj klikneš na video. Zdaj tukaj je ene par podtočk in sicer ena od teh je globina. S tem mislim dve stvari. Prva je ta, da ga ti postavaš kamero ali telefon ali karkoli že uporabljaš. Prosim, vedno nared tako, da greš čim bolj prot steni. Spravo, jaz sem zdaj le pretty much pr steni, pr vratih. Zaradi tega, da je za tabo čim več prostora, ker pol bo ambijent tak, da bo več prostora in ne vem nekako se bolj čut boljš, ne vem kako ne drugače opišem, ampak in s tem se tako ful utesnjeno počutaš in kot sem že prej rekel, ambijent je bolj utesnjen. In to jasno ni dober. Rečem, da moraš biti tako 50 metrov za sabo, ne, sploh ne. Že 3 ali 4 metri so čist dost, tudi 2, če ne gre drugače. Ampak vzemte si v njih par minut časa, pa si malo bolj zamislite prostor, v katerem boste snemali. Druga podtočka je pa pospravljenost. Tudi ta je dost logična, ki povabite obiske in ki pridejo v vašo sobo, bo veliko boljše, če bo pospravljena, ne?
No in isto je v videih. Če imaš ti ful enih stvari za sabo, bo to vaš čas dekoncentriral gledalca, ki pogledal te stvari namest tebe. Če je manj stvari, pol se bolj osredotočeš na lik, ki govori. Četrta točka, energija. To zdaj nima nobene zveze s prostorom in s kvaliteto slike ničemer, ampak preprosto o tem, kako človek, ki predstavlja, govori. Daj res, please, ne bi tu ni otroci, ki začnejo razlagati o svojem dnevu. Dobar dan. Vam se bom jaz predstavil, sem Urh, pišem se Kočar. Tu čist logično je, da ki se pogovarja s svojimi prijatelji, s punco, to pač ne pride v poštev pr men. Bo pogovor veliko bolj zanimiv, če bo veliko energije noter in tudi oseba, ki te bo poslušala, bo veliko bolj entuzijastično odgovarjala na to. Peta in zadnja točka je pa postprodukcija. Zdaj pri temu bi lahko nakladal in razlagal še ure in ure, ampak bom pač povedal sam res one osnove, pa bom kdaj drugič se bolj poglobljeno spustil to temo. Zdaj, če kdo ne ve, kaj postprodukcija pomeni, ok, takole je. To, kaj jaz zdaj sedim tukaj in snemam, to je produkcija. V glavnem vse to, kar se dogaja na terenu, je produkcija. Postprodukcija je pa ono, kjer editanje pride noter, a.k.a. montaža. Tudi urejanje se uporablja, ampak ni to važno. Zdaj, to, kar bi rad povedal je, ene par stvari je, kaj res ogromno ljudi dela in mogoče sploh ne vejo, da se ne bi smele delati. Če je to vaš namen in če veste, zakaj gre, ok, pol naredite to, ampak iskreno povedano, nikoli ne bo zgledal dobro. Urejanje je že v samem začetku v bistvu tega, da ti narediš posnetek bolj zanimiv, ker če ne bi sam posnel, da vse noter, brez katanja, grdih stvari ven, slabih stvari, tišine in je to to. Ne! Tako da že, če malo pomislite, ja, to, kar hočem povedati je, da vršite posnetek noter in izrežite vse one delčke ven, kjer je tišina, tako dolgočasno, kjer ste kaj narobe povedali, dejte to ven in to je vse. Pa še, kad to delate, bi rad nekaj poudaril. Ko kataš video, ko naredite, da odrežite malo potem, ko ste zaključili z unim delom besedila in pol, ko boste katali na naslednji del, kjer začnete spet govoriti, razrežite video čist tam, točno tam, ko začnete govor, ker če ne naredite tega spet, čudno izpade. Pa še druga točka je, kaj taka mal površna, če to narediš, ampak prosim, kaj to delate, mislim, da imajo skoraj vsi programi možnost, vsaj morali bi imeti, če nimajo, pa ne vem, zakaj ta program uporabljate. Sicer to, da ko vržete glasbo v ozadje, in ja, dejte glasbo v ozadje, ker ful spremeni sceno. Kaj jo date noter, je preglasna in pol se ne sliši ves. Zdaj imate dve možnosti, jasno, ali znižate glasnost pesmi, ker je dost logično, ali pa pustate svoje govorjenje. Jaz delam oboje. Ja, razen pa to sicer bolj za vloganje ali za kakšen reklamni video, če slučajno kdo to dela, verjeta ne, ker če snemate reklamo, pol že poznate vse te stvari. Ampak, ja, jasno, kaj imaš kakšne posnetke, kjer noben ne govori, pa jih moraš dati noter, pol ste glasbo v ozadje, zato da je bolj zanimivo. Če kdo slučajno tega ne dela, f*** začni to delati. Ali slučajno še kaj v postprodukciji? Dobro, še en tak nasvet bi dal, kar se postprodukcije tiče, a.k.a. editanja oziroma montaže oziroma urejanja, je, da naredite tako, da bo zanimivo. Ful je enih takih stvari, ki jih lahko narediš, da popestriš vse in ful ne vem, kako bi to povedal. Mislim, se lahko mene kopirate, če to hočete. Ne rečem, da sem profesionalc, upam, da se ni tako slišal, ampak en od mojih nasvetov je, da pač ne vem, malo se grate, probavate in naredite tako, da bo dobro izpadal. Itak že tako nasploh, vse te stvari, ki sem jih povedal, pomaga, če se jih naučiš na pamet. Pejte ven, snemite, ne dobesedno ven, lahko tudi noter snemate, jasno. Ampak v glavnem, vaja dela mojstra pravi in ja, ta pregovor je definitivno resničen. Vaja, vaja, vaja. Dobro, to je v bistvu vse, kot sem že prej povedal, teh stvari je ogroman, ampak mislim, da so te res une, ta osnovne. Upam, da vam je pomagal, mislim, da mi ni treba ponavljati osnov kot ta f***. In glejte v kamero, ko govorite, zaradi tega, ker sem opazil, da eni ljudje gledajo v one ekrančke, ki jih imajo zraven. A veš, predstavljite si, da bi se pogovarjal z vami in bi tako govoril, ja, moj dan je bil tudi danes ful zanimiv. Ne, ne moreš se pogovarjati s človekom in gledati drevesa za njim. Pa tudi, če slučajno kdo snema s telefonom, prosim, uporabljite zadnjo kamerco, ni tako težko tako držati pred sabo. Ta kamera jasno je slabša, zakaj ne bi uporabljali boljše. Tako da res hvala za ogled, res upam, da ste se naučili kaj novega. Seveda jasno, veliko med vami to že vse ve. Se opravičujem, bom naredil tudi kakšen bolj advanced video. To je vse, se vidimo v naslednjem videu. Ej Fabian, kako gre tebi piramida? Vanc. Wow. Vaja dela mojstra.